Lep pozdrav, sem na Norveškem, kjer sem danes cel dan testiral najnovejše Husqvarne letnik 2024. Gre za enduro paleto, ki je v celoti prenovljena. Kaj to pomeni? Imamo tri dvotaktne modele in štiri taktne modele, ki imajo povsem nov okvir, nove izboljšane motorje, predvsem pa izboljšano vzmetenje. Spredaj so sedaj vilice zaprtega tipa, zaprte kartuša, kar naj bi pomenilo lažjo, boljšo nastavitev, predvsem pa tudi daljšo življenjsko dobo. Moram pa priznati, da tudi v vožnji, ko se peleš, imeli smo teren, ki je dobesedno ubijal, ker so bile luknje, skale, korenine. In niti enkrat zares nisem imel težave s tem, da bi se mi recimo sprednje kolo napačno odbilo. Takoj je neravnino sprednji del lepo pobral in sprednje vilice moram res pohvaliti. Zelo dobro, zelo mi je všeč pa tudi to, da sedaj lahko zadnji amortizer nastavim na roke. Samo s par kliki se lahko priredi zadnji blažilnik. Tudi ta je povsem nov in nasploh vzmetenje, stabilnost, ki je tudi posledica novega okvirja, sta na vrhunskem nivoju. Tukaj na Norveškem je čudovita pokrajina. Enduro tereni so fenomenalni. Ogromno je gozdov. Je Norveška ena največjih držav v Evropi. Ima pa 5,5 milijona prebivalcev, ampak ogromno gozda. In povem res, kako sem užival. Tereni so fantastični, ampak tukaj pri Husqvarni nas zdaj niso šparali. Morali smo res pokazati, kaj znamo in iztisniti. Vse moči do konca. Moje roke so po moje 5 cm daljše, zaradi tega, ker sem vozil vse od 500 kubikov, 4-takten motor do 150 kubikov, dvotakten. In na koncu dneva si po taki vožnji zelo utrujen. Sicer pa moram reči, da razlika med prejšnjimi modeli in zdaj temi novimi letnik 2024 je zelo velika. Vse te novosti se občutijo. Husqvarna je že prej delala dobre motorje, imeli so določene pomankljivosti, ki so se potem lahko izboljšale, recimo nastavitev, amortizacije oziroma, če si upgradeal oziroma izboljšal amortizacijo z dražjimi, žal, komponentami, je zelo dobro vse skupaj delalo. Ampak lahko rečem, da res so se potrudili in tudi kvaliteta izdelave, komponente, vse je v nulo, vse je vrhunsko. In zdaj ja, če omenim še to, no, sam bodywork, se pravi, sam plastika, izgled je nekoliko drugačen. Meni je zelo všeč, povsem nova je tale nova LED luč, ki je tudi močnejša, 900 lumnov zmore, kar pomeni, da je trikrat bolj svetilna, kakor prejšnji model. Drugače pa zavore, hidravlika je Brake Takeova, to je firma, ki paše pod Brembo. In ja, mislim, zadeva res dobro deluje, to so pravi enduro stroji in na koncu izberete si tistega, ki vam paše za način vožnje, kot ga imate in izbira je res veliko. Zdaj pa, zdaj bom pa povedal še bolj natančno o vsakem posameznem modelu. Torej, dvotaktna paleta se začne pri 150-kubičnem motorju in jaz bi rekel, da je to motor za res te najstnike, za 16-letnike, 15-letnike, ki so navajeni dati gas recimo na 85 ali 125-kubičnih motorjih. Ni pa to slaba izbira tudi recimo za kakšne punce, če bi se rade učile enduro. Potem je tukaj 250-kubični dvotaktni motor, ki je meni osebno zelo všeč zaradi tega, ker je izredno lahak. Ta nov okvir, hidroforming okvir, je res dobro narejen in pomaga celemu motociklu, da res lepo sledi liniji. Sploh tukaj smo imeli veliko single tracka in lahko sem dobro odpiral gas in ni bil tako zahteven, ni mi podaljševalo roke, ko sem odpiral plin. In recimo 250-kubični dvotakt, idealen za cross-country ali pa za hobi vožno, tudi za tiste, ki bi se radi naučili ekstrem endura, pa še niste pripravljeni, niste dovolj izkušeni za 300-kubičen motor. No, ta 300-kubični dvotaktni motor je pa meni osebno iz cele palete vseh motociklov, tudi štirtaktnih, mogoče celo najljubši. Res me je presenetil, kako dobro dela, kako je odziven, moči ima ogromno, ampak lahko ga voziš z navorom, to mi je res všeč.
In za plezanje ima idealna mašina. Kar je novost pri 250, 150 in 300 kubičnih dvotaktikih, je sistem vbrizga goriva. Ni več TPI, tako kot je bil do sedaj, zdaj je to elektronski sistem vbrizga, ki omogoča boljše delovanje in je bolj podoben, karakter je bolj podoben tem starim dvotaktnim motorjem, tudi zvok je tisti bolj pravi, bolj rezak in to je užitek poslušati, ko enkrat odpreš plin. Motori so pa seveda super lahki, zelo dobro vodljivi in odlični za plezanje, za tehnično zahtevne terene, take kot smo jih imeli tukaj danes. Ko sem šel iz štirtaktnega motorja na dvotaktnega, ma jaz sem v trenutku s tako večjo lahkoto vozil vse skupaj in sem lahko začel bolj počivati. No, potem pa gremo naprej na štiritaktno linijo, 250 kubikov, super motor za recimo začetnike, tudi za tiste, ki bi radi šli na motocross progo, ampak meni osebno je pa najljubši 350 kubični štiritaktni motor. Delita si enako osnovo, govorimo o motorju, s tem, da ima večjo prostornino in več moči, kar je pa tisto, kar ga dela fantastičnega za enduro, na enduro terenu. Tukaj smo imeli res tak zelo zahteven enduro teren in ta motor je bil vsestranski. Če bi moral izbrati enega od štiritaktnih motorjev, bi izbral 350. Potem je pa 450 tukaj, pogrešal sem recimo bolj odprt teren, mogoče kakšno progo na travi, kjer bi res lahko izkoristil so to neverjetno moč, ki jo imajo te agregati. 500 kubičen je pa tako, priznam, vsakeč, ko sem se vsedil nanj, sicer je bilo lepo plezati v prvi, drugi, tretji prestavi, ampak utruja. Ta motor pa vseeno utruja, pozna se ta teža, inercije v motorju so kar zahtevne. Evo, toliko iz Norveške. Jaz upam, da boste lahko teh uskvarne preizkusili tudi sami. Zmenite se za testno vožnjo, zapeljte jih tam, kjer se največkrat vozite, poznate te terene in boste potem ugotovili, kateri so tisti pravi za vas. Tako dvotaktni kot štiritaktni motori imajo možnost preklopa različne mape. Spravi, imamo dve mape. Ena je mehkejša, lepše podaja moč, druga je pa bolj agresivna. Pri štiritaktnih motorih pa to vklopi, pa lahko vklopimo tudi traction control. Novost pri štiritaktnih motorih je tudi quick shifter. Sam ga tukaj na te res težki progi nisem uporabljal, saj so bile hitrosti enostavno premajhne. Če bi pa to vozil recimo na nekih bolj odprtih makadamskih cestah, kolovozih ali pa recimo na motocross progi ali pa na enduro testu, no tam bi pa mogoče celo bilo to nekako smiselno uporabiti. Sicer sem pa pustil ta gumb pri miru, tako da sem v bistvu bolj izkoriščal eno ali drugo mapo in se igral s tem, z nastavitvijo. Tako da sem vesel, da to imajo, quick shifter pa priznam, tudi če ga ne bi imel, ga ne pogrešam. Ok, to je to. Evo, toliko iz Norveške. Jaz upam, da boste lahko teh uskvarne preizkusili tudi sami. Zmenite se za testno vožnjo, zapeljte jih tam, kjer se največkrat vozite, poznate te terene in boste potem ugotovili, kateri so tisti pravi za vas. Jaz se pa poslavljam iz tukaj in grem malo odpočiti moje roke, pa grem pa še kakšno rundo odpeljati. Živjo! Okay.